Barbara Kranjc je vzrediteljica in ljubiteljica tibetanskih terierjev. Vem, da se boste ob njenih mladičkih raznežili tudi vi. Barbara, živjo. Živjo. Tako lušno je tlele v tvoji družbi in sem vesela, da si nas spet povabila. Povej mi, tibetanski terierčki, kakšna pasma je to? Ja, čudovita. Najlepša, ne? Najlepša. To so v bistvu zelo krepki, taki dolgodlaki kuški. V redu je avatara, tukaj ne ga imaš. Radi se igrajo, radi so zunaj, radi so noter. Radi hodijo na sprehod, zelo družabni kuški, kompaktni, ne smrdijo, čeprav imajo dolgo dlako. In lep značaj imajo, ne? Krasen značaj. So zelo navezani na svoje gospodarje, bom temu rekla. Ne? Znajo biti tudi dominantni, ampak jim je kar treba povedati, da morajo svoje dominantnost v bistvu imeti v krogu družine do prave mere, ne? Zaradi tega, da niso preveč, kako bi rekla, da so lažje vodljivi. Lažje vodljivi, zelo neagresivni drugač kuški, radi se z otroki, radi se igrajo. Zelo neproblematična pasma je. No? Se mi zdi, da je neproblematična, če imate pri vas kar dve psički, Dono in Taro. Ja. Tara je tale pisana, ne, je ki je zdaj mamica, ampak Dona je pa tudi že imela mladičke. Ja, in tudi Tara je njena potomka, hčerkica. Tako da to imamo, mi smo imeli v bistvu prvo leglo z Dono, drugo leglo staro in to, jaz temu pravim, butična vzreja, tako da zdaj smo tudi vsem zaključili. Ta butična vzreja je dala zdaj 6 krasnih mladičkov. Ja, lahko malce poveš, kaj se dogaja zdaj, odkar so pri vas? Ja, danes so stari 3 tedne, skotili so se 31. oktobra. Bom rekla, zelo na hitro vse skupaj je bilo, 1 urico pa pol je Tara skotila 6 mladičkov, 2 samčka in pa 4 psičke. Vse je potekalo lepo, normalno, tudi cela nosečnost je potekala brez vseh težav. Barbara, kakšnim ljudem pa bi ti recimo najrajši dala tele kepice? Vizualnost ni pomembna. Pomembno je to, da imajo res radi kuške, da jih imajo noter, da so na kauču, zato ker te kuški imajo značilno za sostanovanje, so res mirni, ker so pa zunaj jih pa, da bi jih na neki priklopil. Tako da pomembno je, da grejo z njim ven na sprehod, da skrbijo za tega kuška, da ga češajo, da ga negujajo. To so hišni družni kuški, tako da to je edini pogoj, da imajo tudi otroke imajo radi in prava vzgoja lahko naredi iz tega kuška res nekaj krasnega družinskega člana. Barbara, prej si omenila, da jih češeš, koliko pa recimo delaš česanje? Jaz bom čisto realno povedala, Dona, ki ima dolgo dlako, je počešem recimo enkrat tedensko, treba je paziti za ušeski, pod pajzice, po sprehodu pač, ko se zmoči, mečkan, bom rekla, potegne, da se kakšni vozečke ne naredijo. Tara je pa zdaj ustrižena, je pa zelo malo delana. Dlaka ne izpada, tudi nobenega vonja nimajo. Prej so se pogovarjali, kakšnim ljudem bi ti dala te mladičke. So že vsi oddani? Ne, od danes so 3 psičke, se pravi še 1 psičko, pa 2 kuška sta pa prosta. Tako da tole moj najljubši kuža, Marli, črno-bel, ta je tudi prost, potem je en kuža, ki je bel in pa 1 samička je še črna, ki je prosta za dodajo. No, danes bo z nami tudi Urška, bova povedali, zakaj Urška je izbrala na tvojo psičko, pa jo bomo kar povprašali, zakaj jo je izbrala. Super. Urška, tale punčka je pa tako rekoč že tvoja. Ja, tole je Misti. Misti? Ja. Zakaj si izbrala to pasmo? To pasmo sem se v bistvu zaljubila leta 2015, ko sem videla vašo oddajo 4 tačke, ko je imela Barbarina psička Dona prvo gnezdo. V bistvu ljubezen do psov imamo v družini. Prej smo imeli bernske planšarje, sedaj pa, ker sem doma v bloku, je tudi velikost psa ni primerna in to pravim, to je bila ljubezen na prvi pogled. In počakala sem tudi, da je imela oziroma da ima psička Tara mladičke. Kaj pričakuješ zdaj, ko bo prišla nova psička v tvoj dom? Ja, brez dvoma te napolnijo psički z ljubeznjo, z radostjo, pač neko novo prijateljstvo. Jaz vem, da se bo imela pri tebi zelo lepo in vama želim res veliko skupnih lepih trenutkov. Se bomo potrudili skupaj, ja. Hvala lepa.
Zdaj pa imam jaz za Barbaro še eno presenečenje. Pozdravljeni, jaz sem vam prinesla Interazu izdelek. To je v bistvu za preventivo in kurativo. Je v obliki gela. Dobra stvar je ta, ker se lahko ustavi v bistvu direktno v gobček. Od nič naprej je registrirano, se pravi v bistvu lahko tudi mladički jemljajo. Je pa tako, da je v obliki gela, gre čez cel prebavni sistem. Dobra zadeva je ta, da gre z blatom ven, se pravi nič ne ostane v telesu. Lahko se pa tudi omeša v bistvu hrano ali pa v vodo, zaradi tega, ker je brez vonja, brez okusa. To je super. Enostavno pogoltne, zgleda pač takole. Sočasno pa, če bi bili kakršnikoli, mislim, kakršnikoli problemi, se pravi tudi za tem, da bi se, da bi se poškodoval katerikoli od psičkov ali pa mamo oče, pač lahko v bistvu samo namažemo površinsko, preprečimo, da bi pač v bistvu kakršnekoli bakterije, virusi, infekti prišli v, v notranjost in podkožje. Lahko pač glede na težo je tudi v bistvu priložen letak, kjer vam piše vse, kako je glede na težo psa, se odmeri, zmeša lahko direktno da in spogodne. Ko so po vrečkah, ko so manjše, tako, ne, da se... To je dobro za potovanje. Koliko časa pa, ko se odpre uporabno? En mesec, oziroma dokler ni v, ne preide v čisto trdo stanje. Smo imeli veliko alergikov, pa enostavno preprečali, da bi v določenem času, ko je pač seveda bil pa zdovzeten za to, so lastniki dajali preventivno in pač ni prišlo do tokoče. Ja, tudi za nadopust je fajn, ne? Če se sprememba okolja in vse skupaj. Ali pa če vode preveč spije, mogoče slane, pride do bruhanja, ja, ja. Se enostavno da. Če zbruha se da ponovno, se ustavi v 2-3 urah, tako da. Krasno. Ja. Hvala lepa. Kaj zdaj vam podarjamo in to je upam, za vse mladičke? Ja, za vse mladičke, za mamo. Lepa. Tako da smo tudi dali v bistvu tubice vrečke, no, po želji, kar vam bo bolj. Bomo razdelili med nove lastnike, ja. Bojo zadovoljni. Hvala lepa. Tako.